Matej Uri! Povem, da ne boste rekli, da kdo ni vedel, da se dan samostojnosti in enotnosti bliža in bodo vsi, ki nas prodajo in razvajajo, morali nezadržno stran in se izpuhteti kot milni mehurčki. Tako se bo vlada končala! To ni strahovlada! Bravo! Kdo se boji milnih mehurčkov? Tudi če imajo za sabo takšno osebnost, kot je tista, o kateri vse preveč govorimo. Čas je, da ga ne imenujemo več. Naj se tudi tisti umetniki preimenujejo nazaj in on naj si nadene aboriginsko ime. Bravo, bravo. Pouk!